Sprehodite se med stojnicami in degustirajte lokalna vina, salame in domač kruh, za najmlajše pa je poskrbel MC klub s sladoledom in brezalkoholnimi napitki. Med nami pozdravljamo vseh 6 vinogradniških društev, kjer lahko s kupljenimi boni in degustacijskim kozarcem ves večer degustirate najboljša lokalna vina. Z nami so Društvo vinogradnikov Bizeljsko, Vinogradniško turistično in kulturno društvo Cerklje ob Krki, Vinogradniško turistično in kulturno, tako da na oder vabim direktorico ZPTM Brežice Katjo Čanžar. Dober dan, dobrodošli, lepo pozdravljeni torej v imenu organizatorja in seveda takoj zahvala ekipi sodelavcev, da teče vse tako kot mora. Velika zahvala tudi občini, ki dogodek financira, prav tako pa posebna zahvala vsem naštetim vam društvom, turističnim društvom in vinogradniškim društvom, brez vas torej dogodka ne bi bilo. Na prvi pogled je mogoče vse videti, da je tako, kot je bilo pred pandemijo, a vendarle mislim, da smo se ves ta čas, ko se nismo mogli srečevati, da smo še bolj pogrešali tovrstne dogodke, kar bo zagotovo vidno čez kakšno uro ali dve.
kakšni preizkusi, kako postaneš vinska kraljica? Moraš biti, ne vem, iz vinogradniške družine? Torej, Vinska kraljica je projekt, katerega nosilci so ponavadi društva, vinogradniška ali turistična. Trenutno je v Sloveniji 19 vinskih kraljic, vsaka pokriva svoje lokalno področje ali vinorodni okoliš. Ko se prijavi punca na razpis, mora izpolnjevati pogoje in pa pred komisijo tudi izkazati potreben nivo znanja. To preverjanje znanja je sestavljeno iz pisnega, ustnega in pa teoretičnega. Moja vizija je bila izobraževanje mladih o kulturi pitja in pa seveda predstavitev lokalnih vinarjev in posebnosti Bizeljskega. Tega sem se lotila preko socialnih omrežij, kjer sem sproti objavljala in poročala o naših aktivnostih, dogodkih. Predstavljala sem posebnosti Bizeljskega, tako kot so avtohtone sorte, rumeni plavec in modra frankinja, in pa pisala kolumne za spletne vinske časopise. Jaz sem postala 23. cvičkova princesa, na kar sem zelo vesela, počaščena in hvaležna. Najprej bi se seveda zahvalila za povabilo na vaš dogodek, se pravi v mojem imenu, v imenu Zveze društvov vinogradnikov Dolenjske ter celotnega Cvičkovega dvora. Kot cvičkova princesa bom promovirala cviček, Dolenjsko, Dolence, Slovenijo, slovenske posebnosti, naravno in kulturno dediščino po celem svetu, po vsej Sloveniji. Cviček je res neko naše slovensko edinstveno vino, je res lepe rdeče barve, rahlo kislastega okusa, nima visoke alkoholne stopnje, primeren je za vsako praznovanje, manjše, večje, prilagaja se k vsaki hrani in je res zelo posebno, kakor sem že prej povedala.
spet srečanja pri kruhu, najlepša zabava za nas kmetice, ko smo tekmovali med seboj, kakšne kruhe bomo spekle. Po 2 letih je bilo tudi nekaj izboljšav, da tokrat je bila težka naloga, ker so bili kruhi vsi izvanredno dobro ocenjeni, da bi kaj bilo narobe, ni bilo pri nobenem kruhu nič. Zato sem ponosna, da vse žene, kmetice in tudi vse mlade deklete, ko so sodelovali pri tem kruhu, da jim čestitam in da želim, da se še v prihodnje udeležijo takšnega tekmovanja, saj ne, da so samo priznane, se tudi nekaj ob tem naučijo. Tudi veseli, da praktično po 2 letih se ponovno srečamo na takšnem dogodku, ker seveda imamo priložnost pokazati kvalitetne kruhe in pa lahko rečem majstrice, ki pečejo kruh. Poleg tega pa seveda tudi po 2 letih bomo ponovno tudi razglasili županovo Ivino in s tem seveda dodatno promovirali kvalitetno, pitno in pa seveda dobra vina. Prav je, da povemo, da seveda občina Brežice je v teh letih 2 veliko delala predvsem na promociji turizma. Dosegli smo platinasti znak kot zelena destinacija, tudi po zaslugi seveda dobre gastronomije in zato je zelo pomembno seveda, da se povezuje turizem, kmetijstvo in pa seveda vse ostalo, kar je dobrega, kot je dober kruh, dobra hrana in pa dobro vino. Sam vam želim danes lep večer, predvsem pa zmagovalcem čestitam, vsem poslanim se pa zahvaljujem, da so se udeležili tega tekmovanja in s tem seveda popestrili dogajanja, ki so ponovno zaživela v naši občini. Hvala lepa in lep večer.
Jana Kramer in zanj prejela 48,9 točk od 50 možnih točk. V kategoriji črni mešani kruh je najboljši kruh spekel gospod Anže Šoštarič in zanj prejel 49,4 točke od 50 možnih točk. Tako da vabimo oba zmagovalca, da se... Oba bosta prejela nagradi Mestne hiše Brežice za najboljši kruh na dnevu kruha, vina in salam 2022. Prošli si sredi polja,
krove. Odletano, ne igraj se z mano, raje najdi kakšno drugo zabavo, ne reši me stalno. Županovo vino izbrali vino Laški Rizling. Podporo pri projektu je Županovo vino je tudi letos izkazalo vseh 6 vinogradniških društev v občini Brežice. Ocenjevanje na drugi stopnji je potekalo 17. maja v prostorih Mestne hiše Brežice. Ocenjevalna komisija v sestavi Milena Rožman, predsednica, Adi Brod, Jože Prah, Miha Balon in Roman Baškovč so ocenjevali vzorce vina in sicer je bilo skupaj oddanih 63 vzorcev vin. Na oder vabim predsednico komisije, gospo Mileno Rožman, da nam pove nekaj besed o letošnjem ocenjevanju. Spoštovani, en lep in prisrčen pozdrav tudi v mojem imenu. Že nekaj let Županovo vino ocenjuje komisija v isti sestavi in letos smo ocenili, kot je bilo rečeno, 63 vzorcev vin. Kljub velikemu številu je komisija delovala enotno in strokovno in naj se z tega mesta zahvalim tudi vsem članom komisije za lepo opravljeno delo. Kot vemo, se je leto 2021 začelo z hudo spomladansko pozebo, nadaljevalo z visokimi poletnimi temperaturami, padavin je bilo zelo malo oziroma skoraj nič. Predvsem zaradi pozebe je bil letnik 2021 količinsko slabši, saj je bil marsikje izpad pridelka tudi do 100%. Na oder vabim tudi župana občine Brežice, gospoda Ivana Molana, da se mi pridruži in nameni nekaj besed o projektu Županovo vino. Lep pozdrav še enkrat. Prav je, da povemo, kako je sploh prišlo do ideje izbor županovega vina. Namen je bil predvsem nekako sodelovanje z društvi, ki jih imamo v občini Brežice 6, 3, kot pravimo, na Kranjskem, 3 na Štajerskem. In glavni cilj je bil, da skupaj z njimi naredimo čim več za boljšo kvaliteto vin. Zato je občina Brežice začela spodbujati najprej seveda društvena tekmovanja in jih tudi sofinancirala, pomagala pri tem, da so se dobile strokovne komisije, da so seveda ocenile, predvsem pa svetovale, kaj je še potrebno narediti. Po drugi strani pa ste se lahko vinogradniki tudi med seboj nekako primerjali, kaj je tisto, ki je še lahko dodati kvaliteti. Kasneje pa je bila ideja, da med temi vzorci izberemo tistega, ki je najboljše ocenjen, enega seveda z tega dolenjskega vinogradnega okoliša, drugo z bizeljskega. Pred 3 leti pa prišla še ideja, da zberemo še izbrano vino, ki se vinogradnika vsako leto odločite, katera sorta bo in na tak način seveda naredimo, da tudi ocenimo tistega, ki dobi največ točk v določeni sorti. Vinogradnikov Bizeljskega, gospoda Blaža Zagmajstra, ki bo prevzel diplome za vinarje iz Bizeljskega, ki so svoja vina oddali v kategoriji Laški Rizling in Beli Bizeljčan. Na oder pa vabim tudi vse sodelujoče vinarje. Boštjan Lipej,
Klet Kovačič, Aleš Balon, Igor Miloš. Ostala nam je le še razglasitev zmagovalcev. Najprej bomo razglasili zmagovalce v posameznih kategorijah vin. Županovo vino, Cviček PTP, zmagovalec Franc Oštrbenk, vinogradniško-turistično in kulturno društvo Cerklje ob Krki z oceno 16,23. Nagrado tako prejme tudi vinogradniško, turistično in kulturno društvo Cerklje ob Krki, iz katerega prihaja zmagovalec. Zato na oder vabimo predsednico Melito Oštrbenk. PTP. Zmagovalec je Klet Nujec z oceno 17,50. Nagrado tako prejme tudi Društvo vinogradnikov Bizeljsko, iz katerega prihaja zmagovalec. Zato na oder vabimo predsednika Blaža Zagmajstra. Izbrano županovo vino Laški Rizling, zmagovalec je vinogradništvo in vinarstvo Petan iz vinogradniškega društva Sromlje z oceno 18. Nagrado tako prejme tudi vinogradniško društvo Sromlje, iz katerega prihaja zmagovalec. Zato na oder vabimo predsednika Franca Hrastovška. Tako, še zaključna skupinska fotografija